letošnjem letu Tosama praznuje 95-letnico in v tem času se je iz preproste manufakturne delavnice razvila v prepoznavno drugo največjo proizvodnjo higienskih tamponov v tem delu Evrope, hkrati pa poleg prepoznavnosti v svetovnem merilu s higienskimi tamponi zelo dobro delamo na higienskih in sanitetnih izdelkih. Eden od takih sanitetnih izdelkov je tudi Vivamel, ki je plod Tosamine raziskovalne skupine, Tosaminega razvoja v zadnjih 10 letih. Vivamel so obloge za rane, ki vsebujejo medicinski kostanjev med, ki je zelo učinkovit pri zdravljenju ran. Med se za zdravljenje ran uporablja že tisočletja. Že 1500 pred našim štetjem so bili najdeni zapisi pri starih Egipčanih v obliki papirusov, kjer so med uporabljali za zdravljenje ran. Kasneje so jih uporabljali tudi Grki. Potem pa, ko so se pojavile pa rezistence na bakterije odporne na antibiotike, je pa med spet dobil na svojem pomenu, kjer v bistvu je res učinkovit poleg celotnega učinka zdravljenja na rano prav na antibiotike odporne bakterije. To so MRSA pa VRE. V svetu so poznane obloge z medicinskim medom iz manuka meda. V Sloveniji smo pa hoteli, ker je že iz zgodovine in iz ljudskega izročila znano, da ima kostanjev med izjemne učinke pri zdravljenju ran, smo pa hoteli to sami dokazati tudi ne samo iz ljudskega izročila ven, ampak tudi potrditi, da ima kostanjev med izjemne učinke pri delovanju na zdravljenje ran, tako da smo naredili teste na antimikrobno delovanje, na protiglivno delovanje, na kandido. S kliničnimi testiranji smo pa potem še potrdili, da je res učinkovit od začetka zdravljenja do zaceljenja rane. Razvili smo tehnologijo nanašanja medu in sicer kot nosilni substrat uporabljamo tako poliesterno mrežico za Vivamel kontakt kot alginate za medene obloge z alginatom. Te grejo skozi nanašalni stroj, ki točno dozira med in pa definira samo velikost obloge, nato pa to oblogo zapakiramo v posebne aluminijaste embalažo, ki je primerna za nadaljnjo sterilizacijo. Sterilizacija je ena od bistvenih lastnosti medicinskih medov. Sterilizacija nam omogoča, da je med kompatibilen z rano in ne poškoduje, ne vnaša nikakršnih dodatnih okužb na rano. Največji izzivi, tako kot se začne tudi sama proizvodnja, so že na polju. Radi bi razumeli čebelo in radi bi razumeli njeno delovanje, se pravi, kako čebela reagira na določene vplive iz okolja. S tem lahko dokazujemo, da pri pridelavi medu ločimo posamične frakcije in določimo zdravilne učinkovine posameznih frakcij, kot so recimo cvetni prah ali pa kdaj je več kinuronske kisline oziroma kdaj je več prolina v samem medu. To je ena od stvari, ki jo moramo dokazati, ki jo bomo dokazali in s katero bomo potem intenzivirali samo delovanje medu.